Dejan, smo sredi drugega tedna priprav, kako potekajo priprave, kako je strokovni štab zadovoljen z njimi? Lahko rečem, da gre nekako po načrtovanem, po tistem prvem tednu nekako uvodnem, kjer smo nekako ugotavljali stanje igralcev, smo se preselili v Umah, kjer smo deležni dobrih pogojev za delo. Izpad je nekako pričakovan, kar se tiče odsotnosti igralcev, nekako tri igralci so izven kadra, ampak glede na številčnost, kjer smo priključili tudi kar nekaj mladih igralcev, lahko rečem, da je to minimalni izpad, tako da opravljamo delo, tako kot smo začrtali, vnema, motiviranost, delavnost sama na treningih in pristop fantov je tak, kot se pričakuje in tu lahko rečem, da smo zadovoljni. Omenil si mlade igralce, kako je v primerjavi s člani, a so mladi posebej motivirani, poskušajo izkoristiti to priliko, da so se priključili članskemu moštvu? Ja, so izredno motivirani, poslušni, bom rekel, vidi se, da je razlika nekako v njihovem trenutnem nogometnem stanju z igralci, ki so že dlje časa v nekako v članskem trenažnem procesu, tako da tudi posvečamo njim še več časa oziroma jim dodatno dajamo nekako obremenitve in število treningov, tako da jih poskušamo dvigniti na višji nivo. Ni dejansko nobenih nekako težav z njimi, niti pripomb, kot sem dejal, izredno so motivirani, izredno so delavni, želijo se učiti in jaz sem prepričan, da se bo tudi napredek njihov v kratkem tudi videl. Odigrana je tudi prva pripravljalna tekma, kako bi jo ocenil, zmaga proti Reki s 3-2? No, namen tekme je bil, da dobijo igralci vsi priložnost, nekako smo razdelili minutažo enako, to so tudi te prve tekme, ko imamo za sabo tudi večje število treningov in je tudi utrujenost večja oziroma se nabira, tako da nekako po ustaljenem planu je bilo razdeljeno. Namen je bil dosežen to, kar smo želeli v prvi fazi, ker smo hoteli nekako z večjo disciplino, odgovornostjo v sami igri, mogoče bolj posvečeno nekako fazi obrambe, kar smo tudi začeli v začetku priprav. Je pa seveda pomembno učinek sam na igrišču, ki te pripelje tudi do rezultata in tudi to veseli, da smo tudi v tej smeri bili dobri in da smo dejansko rezultatsko bili uspešni, kajti vse, kar počnemo na treningu in tudi na tekmah, je z namenom, da smo uspešni in da nas pripelje do dobrega rezultata in tako da tudi ta zmaga je lepa popotnica za naprej. Umag nudi odlične pogoje za delo. Kakšen pa je ta prehod na priprave na tuje? Kako se igralci odzovejo, glede na to, da tukaj skupaj bivajo, kakšno je druženje, kako izgledajo take priprave? No, v prvi vrsti moram povedati, da imamo tu v Umagu izredno dobre pogoje, kar gre seveda v prvi vrsti zahvala ekipi Timoteja Krajnca in njegove agenciji, kjer v današnjih razmerah, v katerih živimo, smo dejansko samo tri ekipe v hotelu, kjer smo tudi ločeni, kjer imamo svoj prostor in za prehrano in za svoje nastropje za bivanje in vse svoje prostore na razpolago. Igrišča so izredno dobro pripravljena, tako da so ti pogoji dani. Edino, kar ne moremo vplivati, je seveda vreme, ki smo imeli v prvih dveh dneh mogoče malo močnejši veter, ampak tudi to nas ni oviralo, da nismo izpeljali svojega programa. Priprave kot take so pa seveda dobrodošle že iz samega razloga, ker število treningov, obremenitve so večje, fantje imajo tu možnost boljšega počitka, regeneracije, ni tako, ko smo doma v Domžalah, pa je prihod na trening, vožnja z avtom, odhod domov, tu imajo vse pri roki, na razpolago seveda tudi našo zdravstveno službo oziroma vse fizioterapevte, ki imajo možnost, da se fantje čim
hitreje regenerirajo in pripravijo že na naslednje napore. Ob tem seveda izkoriščamo ta čas tudi za analizo dela, treningov, tekem, tudi druženja, ogledamo si kakšno tekmo tudi skupaj, tako da je dejansko namenjeno, da smo nekako potrjujemo in si želimo biti to, kar nas tudi krasi, nekako slogan rumena družina in to fanti dobro sprejemajo in odnosi med njimi in tudi med vsemi nami, tudi iz strokovnega tima so, jaz lahko rečem, na zelo visokem nivoju in verjamem, da bo to tudi ta pot, ki si jo želimo, da smo pol tudi zaradi tistega, zaradi česa smo tukaj, da smo tudi pol na igrišču uspešni. Kakšne so pa največje razlike med prvim pa drugim pripravljalnim tednom? Do začetka prvenstva je natančno še en mesec. Kaj vse še čaka fante do takrat? V prvem tednu, kot sem dejal, nekako za ugotavljanje nestanja in potem z nekako načrtnim delom obremenitev in treningov poskušamo fantje v kasnejšem obdobju, v drugem, tretjem tednu skozi tekme pripeljati do tiste optimalne oziroma čim boljše forme, katera nas bo krasila oziroma si jo želimo doseči v tekmovalnem obdobju. In potem se seveda začne tudi skozi tekme, kjer je najbolj pomembno, da ti igralci dobijo, da pridejo v to tekmovalno formo, kjer se stopnjuje tudi minutaža v tekmah in da pridemo v zaključek priprav, ko dejansko že vsi igralci nekako dobijo v noge 80-90 minut tekme, da so potem dejansko pripravljeni v prvenstvu, ko štartamo na polno. Se kot trener že veseliš začetka drugega dela nogometnega prvenstva? Ja, mislim, veselimo se, da smo lahko v takih pogojih, da skupaj delamo, da se pripravljamo na tisto, kar nas najbolj pol veseli, ko je tist adrenalin tekmovalnosti prisoten, ko se gre za res, ko so točke. Zdaj smo osredotočeni na to delo, da bomo čim boljše se pripravili in najbolj pomembno je, da je ta klima v ekipi, vnema, energija, ta prava. Tudi izkušnje imamo iz prejšnjih sezon, kjer smo dejansko v tem času znali to zelo dobro izkoristiti in želimo si, da bi se nam ponovilo najmanj tako, kot se nam je v prejšnji sezoni, ko smo iz Umaga odšli v spomladanski del in odirali zelo dobro spomladanski del, si izborili mesto, ki nas pelje v evropska tekmovanja in ne skrivamo želja in ciljev, da si tudi letos to želimo doseči in vse delamo, da bomo to tudi naredili. Ja, samo še srečno prvenstvo. Najlepša hvala.